Živjo in lepo pozdravljeni v današnjem zdravem zajtrku. Prazniki so že v polnem razmahu in marsikomu se bo zgodilo, kot se bo tudi meni, da ostane kakšno pecivo, kakšen kolač, potica, nekaj, kar preprosto nismo mogli pojesti in se že mogoče malo posušilo. In ravno to bomo mi danes spremenili v fantastično sledico. Jaz bom začel kar s potico. Tale potica je stara nekje 3 dni in je ravno pravšnja za to, da jo uporabimo. Delali bomo pa Rudolfove kroglice. Za začetek bomo vzeli 350 gramov potice. Narežemo jo na malce večje koščke, takole. Potici bomo dodali čokolado in pa seveda še malce smetane. Tole je osnova. Potem bomo vzeli še jedilno čokolado. Te bomo vzeli 100 gramov. Jaz imam tukaj že stopljeno. In pa dodali bomo še cimetov pa vanilijev sladkor. Najbolje, da gremo tole kar narediti. Vse skupaj prestavimo preprosto v multipraktik. Še enkrat, če imate karkoli drugega kot potico, recimo pač panetone, se tule ful fino obnese, kakšen sadni kruh, mogoče kakšni stari mafini, ne nazadnje, tudi s kruhom bi lahko tole naredili, ampak bi mogli malce drugače začiniti. Tukaj imam 150 ml vroče sladke smetane, oziroma 100 ml, pardon, vroče smetane. Količino smetane prilagodimo tudi glede na to, kako suha je naša potica ali pa kakšen drug kolač. Noter ulijemo še 100 g čokolade, stopljene čokolade, temne, 45% kakavovega deleža ima tale zadeva. In boste videli, tile Rudolfi so taka lušna sladica praznična, kaj bojo otroci zelo veseli. Dodamo še en zavojček vanilijevega sladkorja. In še en zavojček cimetovega sladkorja. Ti prazniki vedno imamo tako veliko za jesti in tole je res še enkrat odlična ideja, da recikliramo jedi in iz njih naredimo nekaj novega. Tako da ne mečemo hrane smeti. In sedaj to preprosto zmešamo. Takole jaz bom pustil kar nekaj majhnih koščkov potice še notri, zato da bo malce različna tekstura. Sedaj pa to prestavimo v hladilnik in potem, ko bo ohlajeno, bomo iz tega oblikovali kroglice. Tako da se vidimo v naslednji rundi, ko bomo zaključili tele naše jelenčke Rudolfe. Lepo pozdravljeni, dobrodošli nazaj v zdravem zajtrku, kjer danes pripravljamo Rudolfove kroglice, reciklirane kar iz potice. Jaz sem začel že valjati tele naše kroglice. Masa, ki smo jo v prvem delu naredili, je 10 minut odstala v zamrzovalniku, sam to, da se mečkan stisne in da jo lahko lepo oblikujemo. Ko se lotimo oblikovanja, predlagam, da se držite nekje 20 gramov težkih kroglic, lahko pa tudi seveda kar po občutku. Zdaj pa kako bomo mi te naše čudovite kroglice spremenili v Rudolfa? Tukaj sem pripravil nekaj predlogov za dekoracije. Za nos bomo uporabili kar rdeče bombončke, lahko bi dali tudi kakšne brusnice ali pa kaj takšnega. Oči bomo izrezali iz belih sladkornih penic, rogove bomo pa naredili kar iz zlomljenih prestic. Preprosto, a ne? Jaz mislim, da se lahko tukaj tudi vi poigrate s kakšnimi drugimi dekoracijami, če jih imate, ampak poglejmo, kako tole sestaviti. Se pravi, vzamemo tole našo kroglico in potem se lahko igramo. To lahko delate skupaj z otroci. Bo prav zabavno. Nos. Potem jim damo oči. Evo ga. In zapičimo še. Najdemo kakšne lepe rogove. Simo takole. Rudolf. A ni lepo, no? Tako preprosta zadeva, ki nam omogoča, da lahko porabimo tudi nekaj dni staro pecivo, potico, kolače ali kaj takšnega. Poglejte, čisto preprost, Rudolf je pripravljen. Zdaj pa, da pokažemo, kako pa zgledajo. Jaz sem jih že seveda prej pripravil. Kar nekaj Rudolfov že tukaj stoji in jaz mislim, da je tole res, res simpatična dekoracija. Poglejte, kako so lepi tile naši Rudolfi. Se pravi,
Da ponovimo zelo na hitro. Uporabili smo potico, stopljeno temno čokolado, jedilno čokolado in smetano, rum oziroma vanilijev in cimetov sladkor. Rudolfove kroglice. Lepe praznike vam želim, pa zabavajte se z najmlajšimi tudi pri pripravi teh čudovitih kroglic. Lep dan!